Bomo danes malo pogledali, kako ste kaj spritni. Kot profesor. Prišel sem, ker me zanimajo stari avtomobili. Ja, sam mene upogledal. Nekaj smo probali narediti. 5 mm glih kleta. Definitivno se splača mazati roke. Evo. Super izkušnja. Zdaj bom pa jaz pigel, da še jaz enkrat zajedem. Dela se, vidi se, da se dela. Ni tako lahko. Lušten. Če se ubijemo, saj posnem. V zadnji epizodi smo na delu videli celo jezerškovo vojsko. Naredili so desni bok kombija, danes pa je na vrsti levi bok. In spet je na delu cela vojska. Tokrat so na pomoč prišli kandidati za vajence v delavnici. Koga bo Tadej vzel v uk? Tadej vas bo prevzel. Jaz sploh ne vem, kaj se danes dogaja. Ne, če bomo danes malo pogledali, koliko ste kaj spritni. Se kje pa začne vajenc prehajanje psa, čiščenje delavnice? Ne. Dostava malice. Pri nas je tako, da kar vsi pospravljamo čas. Prva najbolj pomembna stvar, kadar karkoli delamo, če izdelujemo nov kos, o tem bomo danes malo pogovorili se, je, da se naredi dobra šablona. Se pravi, vedno je, ali je star kos toliko hranjen, da lahko iz starega kosa šablona potegneš dol, ali pa moraš najdeti drug kos ali pa drug avto, s katerega lahko mere dol potegneš. Prejšnji teden smo naredili desen bokac, takratek, to spodnji del. Ta teden se bo delil lev bok, ta je pa mečkem večji, malo bolj zakompliciran, s tokama 2 metra v pol dolžino. Tole je desen stebriček pri vratih, tole je pa na desnem boku za zadnjo šifo ojačitev. Zdaj, tale kos je po večini precej v redu, ni tako slab in tudi nima smisla, da bi še cel kos naodelati. Novega kosa se itak ne dobi. Tako da ima največ smisla, da se ta kos obnovi. Da je kar pogumno, bo se ojavl. Si ima tako roke, ja veš. Ne. A boš te? A veš, ko v šoli, profesor si lahko razdelite, le. Ko si dol gledajo, pol. Se zmenite, pa skupaj naredite, ne. Pa se zdi, kar da je 1 mm na panče. Ne. Ja, kar je. Evo, rekel. Tako se gre kaj reči, men centimetr dol. Odlukno. To nekaj plahko zarisati s tem. Next step. Te stvari na začetku so najbolj pomembne, ker če je to narobe narejen, pa kos, kaj ga narediš, tako da že ne bo pa. Dobar, dajmo odrezati tole. Pa tlele je treba še dodati za tale loček. Ena stvar je še pomembna. Moramo označati tam, kjer bomo rezali. Večji kost, ne rekel. Kaj, soveš kaj, kaj sam mene upogledajo. Za nokte rezi. Morgen. Čau. To je Birbuli razred. Ti pa si? Prosim. Čau, Andrej. Se nisem nik zmodil. Tega ne režeš. Tole režeš, tole, pa tole. Taj, mečkem boš tale rob zdaj še v brusu. Tako že to se zazvodi, da ti bo dobro malo podir na koncu. Da bo bolj, če bi si malo pusto. Zdaj pa treba tele dve, po katerih bomo zdaj le figali, treba na zadnjo stran prenesti. Rabim 2 prostovoljca. Ja, to bo je. Šlatit? Ja. Pa je. Pa, do. Šlatit. Kul. Ta stranica se zdi na prvi pogled ravna, ampak niti približno ni temu tako. Avto je in tako napet, in tako napet. In mi bomo zdaj tole stranico, se pravi po tele črti, moramo celo krivino narediti šablono, zato da bomo lahko nov kost naredili enako. Prvo, ok, milimetr, glih kler, preveri. Ne bo vredno, po moje ne. Tole je zdaj le čist pravilna krivina tega avtomobila. In na oni strani isto. In to je kar precej delač od ravnega. In ko boste oni do šablona imela narejeno, bomo mi zdaj kar skupaj. Bomo mi s tem aparatom
rob pokrčali ali pa raztegnili, tako kakor, da bomo točno tisto krivino dobili, da bo pasal. 3 mm smo preširoki, ne. Če bi šli na to pigat, smo že zajebali kost. Saj se zgodi, jaz tudi zmečam stran kosov toliko, da je bez veze. Tebe še nisem vrgo stran. Gospod profesor, od zunji se ful matrajo. Ja. Z osnovo mislim, da je ni čisto jasno, kaj more narediti. Ti si rekel, naj se držijo tvojih navodilcev. Sam mislim, da jih niso registrirali. Ja, veš kaj, kaj mi slovenčina ni prvi jezik, pa... A, težko. Sej tretično bo prvo radilo še bi. Gajem jaz pogledat, pa nekaj. Tle je morda več kota, da preveč ravno imate glih tle, kaj se listi stikajo. Zdaj pa najprej ta kos odrešta, pa ko boste s tem zadovoljna, kaj paše, grista pol naprej. Kaj ste že v drugo naredili? Ja, zdaj lepo. A zdaj boste? Zdaj boste. Odlično. A ste kaj več plehne tle postoji? Rezal so. Zdaj so delovci. Na, bo redno. Ne, ne, redno prihiti. To je že prav, šablon je že prav, ampak kos, ki ga naredimo iz pleha, vedno ga pustiš na koncu, ki je stek daljši. Dva razloga. Dva razloga. Prvič ga lahko pol še mrčkan upašemo po temle gora. Drugič, tlele bomo rabili na uni stranici, ki jo zapigamo, bomo rabili malo več pleha, ker če ne nam bomo odhodili. Da so že to pleha narezali, da jih že klešče obogajo, veš? Ogrele so se. Se že tople, ja. In kjera epizoda vam bodo zdaj najboljša? Tisto zdaj. Dobar, to ni lihto. Zikrat je bila ena malo slabša, ena pa malo boljša od ostali. Kjer gost je bil pa najbolj spreten? V mojem celu šla s mašina. A, komu te? V mojem. Kaj pa te? Ne vem. Ne vem, najbolj ki ne kušne. Si tudi če nepnač delala, a ne? Ne, se je v redu. Flek se zna. Zdaj bom pa jaz pigil, da še jaz enkrat zajedem. Umetniški vtis je kar pozitiven. Kar zraven, pa probita malo prijet, da boste lažji. Pa ene čim bolj točen poriše, ene čim bolj točen vreže. Pa več bom pregovoril, preveč kuharih pa čorbi. Petra, kje si pa ti zvedla? Zato, po definiciji, moško zadeva, no. Spremljam komatar minuto. A, okej. Ker me pač automobilizem pa to malo, ker mi je zanimivo. Te stvari so na prvi pogled tako enostavne. Ja, šablonca, ni problema, sam. To mora biti šablona točna na milimeter. Ne, pa sadi, veš, kaj je očala mata, ne, to je v bistvu na bolj tudi tako podrobnosti, to piko, lej. Joj, to niso šale. Enkrat moramo Mateja na tesno progo peliti. Si upaš, Matej? Ne. Daj, no. Ne. Matej? Ne. Lepo te je bilo posneti. Če se upijemo, saj posnem. Spodn del. To pravim, tretjo gre rado, evo. Ja, če je tlej napisan, pol je tako prav, ne. Zna biti že preveč, pa grem čist malo, ne. Ležeče daj šablono, ležati jo daj ležat, dole spust. Tako da res šablona sama stoji, da jo ne piščimo, ne. Čist meče. To? Kole? To. Kole, to je nekaj zdaj že v nul. To piko, ja. Ja, no, gremo naprej. Tlele, jaz leti nisem. Zdaj bi pa še naprej. Pa krpi. Ne, naprej, nazaj. To mi bo treba še malo. Lep že bila bila. Bo? Sede, kaj te ne imamo. No, dajmo to, kar na te delavce. Ne, maj bi tlele. Kole, jaz se vam zahvaljujem, sem, da ste prišli, malo smo se spoznali. Mi bomo zdaj fajn preštudirali, kaj pa kako. In jaz sem se počel, da ne bomo vzeli enega, ampak dva. Tako da... Bomo v kontaktu.
Ja, za prvič delati s plehom, super izkušnja, pač saj videti, kako to dejansko deluje. Prišel sem, ker me zanimajo stari avtomobili in tudi ekipa mi je zelo zanimiva. Veliko sem se naučil, videl, da ni tako lahko. Danes je bilo vredno nekaj smo probali narediti, nekaj zrezati na tiste Tadejove slavne škarje. Lušten, pač nova izkušnja, pač spoznavaš, kako se obnavlja tele naše starine. Ne? In ja. Meni je bila fajna izkušnja. No. Dela se, vidi se, da se dela, da je na koncu nekaj tudi narejeno. Ne? Definitivno se splača mazati roke, neka izkušnja več, ful dobra izkušnja. Ja, danes je pa bila gužva. Jalej, smo jih nekaj povabili, so prišli, malo so videli, da ta zadeva ni toliko enostavna, kot so mislili. Ne? Ampak mislim, da imamo nekaj potencialnih kandidatov. Jaz bom zdaj to mačkem preštudiral in bomo pol dva vzeli v uk, bomo pa videli, kako se bo obnesel. Hvala ekipa za pomoč in čas, ki ste si ga vzeli. Sedaj je na TD-ju, da dva kandidata dejansko vzame pod svoje okrilje. Ter seveda hvala vsem vam, ki gledate naše epizode prenove odpisanega. Delite jih še med prijatelje in se naročite na nove, če se še niste. Uživajte do prihodnega ponedeljka.